Mame in stare očetje, drage vzgojiteljice in vzgojitelji ter vsi, ki ste danes tu z namenom ali pa po naključju, dobrodošli. Prav poseben dan je pred nami, prav poseben dogodek. Peten športnik se imenuje in vrtec 5&5 Novo mesto organizira prireditev že, temu rečemo, tradicionalno. In tudi danes se bomo ne le zabavali, ampak tudi spoznali različne športe, se malce razmigali in se poveselili. Takoj uvodoma je prav, da na tako pomembnem dogodku, kot je današnji, prisluhnemo slovenski himni. Ker pa je tudi naš vrtec tako zelo pomemben, bomo takoj zatem prisluhnili še himni vrtca 5&5. In takrat, ko se sliši himna, ponovadi stojimo strumno in zremo proti zastavi. Zdaj pa hitro tisti, ki prvi najde zastavo, naj hitro s prstom, tokrat je dovoljeno, pokaže, kje se nahaja zastava. Dajmo, otroci! Kje so zastave? Vsak kaže v drugo stran. No, pa naj vam jaz malce pokažem. Poglejte, mojo roko, zdaj kaže še proti gor. Potem se bomo počasi dol spustila in ha, tamle je zastava. Slovenska zastava, zastava vrtca 5&5, pa še dve zastavi, mestna občina Novo mesto, pa še ena sponzorska. Zdaj pa stopimo strumno in prisluhnimo slovenski himni. Odlično ste upravili svoje delo, nekateri vidim, predvsem fantje, da tudi spremljate nogometno prvenstvo, ki se je začelo, ker so tako kot naši nogometaši dali roko na srce. Pravilno, fantje, odlično, samo še navijajte dobro za naše. So naši dobri zdaj v tem fosbolu? So dobri? A naših sploh ni! Glej ga, Jurija! Jo, ne? No, zdaj bomo pa prisluhnili še himni vrtca 5&5. Zdaj moramo pa še bolj strumno stopiti in bolj ponosno zred proti zastavi vrtca 5&5 in prosim tonskega mojstra za himno vrtca 5&5. Lahko pa seveda tudi zapojate pesmico, ker verjamem, da jo poznate. Gromozalski kus pogače, najprej njegov mal roka. Si sede solasje, najprej se jo glavnika in kazalec ne vede, vendar po nosu skita. Odlično, hvala lepa tudi za vašo spremljavo, otroci, ker ste tako lepo peli pesem. Naučiti morate pesmico še mene, da bom v prihodnje znal skupaj zapeti z vami. Zdaj gremo pa počasi naprej in z nami je že ravnateljica Metka Potočnik, ki jo bomo zdaj le poprosili za nekaj uvodnih besed, prosim. Hvala, Sašo, bom zelo kratka, vroče in tako me čakamo, da začnemo z našimi igrami. Torej, pozdravljeni vsi mali in veliki peti športnik. Pozdravljeni vsi gostje in še posebej pozdravljam našo podžupanjo mestne občine Novo mesto, Mojco Špelo Budimir. Tako pozdravljeni, dragi otroci, spoštovani starši, vzgojitelji, pedagoški delavci, ravnateljica in vsi ostali. Thank you.
Impex, Radio Krka, televizija Vaš kanal, Valfor, D.O.O., zdravstveni dom Novo Virje. Bomo torej začeli z različnimi športnimi aktivnostmi. Na travnati površini pa bomo imeli dve igri žog. Zdaj bi bilo gre. Anko in Metko. Je zdaj en prav. Kaj pa je Sapra Miška naredila? Poznate pravljico o Sapra Miški? No, Ostržka pa poznam. Ostržek je bil pa tist, ki je šel v gost in je prišel... Odkud prihajate? Iz katerega vrca? Še en Ostržek? Iz Ostržka. Odlično. Kje se pa vržbenec nahaja? Kdo ve? Elefante, ki prihajajo z enega vrca, bodo sami povedali, iz katerega vrca so,